je Miha, za mano se nahaja ena najlepših slovenskih rek, po mnenju mnogih, zraven mene pa najlepši slovenski šef, po mnenju tistih z močno dioptrijo. Danes veste, kako je, ko kuharski pomočnik leti v Muro, pa še ena dva burger recepta iz Dama. Kot da to še ni dovolj, zveste najboljši recept za lokalno obarvan burger. Podelila pa bomo tudi čisto nov Weber žar, ki ga dobite tako Miha pomaga v kuhni. Malo truda, pa malo sreče. Malo truda, prijatelj, a si ti pozabil, kdo je vse tole naredil? Ja, Miha, jaz. A ja, se res. No, ampak mi da se tukaj dobro razumejo, da je zdaj kar pozabim, kdo je kaj naredil, veš. Dobrodošli v še eni epizodi Žar legend. Kot je omenil že moj cenjeni vele kolega, se nahajamo na reki Muri, na splavu pri Žakovcih, ob mlinu na otoku Ljubezni. A vidiš, Darko, jaz sem pa zmeraj mislil, da je otok Ljubezni to, ko ti nak plavaš hrbtno. Daj mi, zdi meni raje razložiti o toti tvoji uniformi. Zgledaš kot neki prekmurski amiš. Oprosti, prijatelj, tole je pa tradicionalna prekmurska noša, ki jo ponosno nosim ob tradicionalnem prekmurskem mlinu. Poglej, Darko, poglej to. Kaka lepota, kaka inspiracija. Jaz mislim, da je to najlepši konc Slovenije, sigurno. Pa koliko je bilo pesmi napisanih v Muri? Mlinar na Muri, preko Mure, preko Drave, Maček Muri. Pa poglej ta mlin, a ni to genialno? Se strinjam. Pa veš ti to, da bi ti mogel biti mlinar. A res? Zakaj tako misliš? Zato, ker si težki ko mlinski kamen, pa tudi, če te ni na mlinu, melješ non-stop. To bom vzel kot kompliment. Skratka, ljudje, če mislite, da je Slovenija mehna in da nimate več kaj zavidati, motite se. Taki biseri, kot je otok Ljubezni, so dokaz, da je še kaj zavidati, raziskati in pojest. In ko smo že prepojest, Darko, ova kaj žarla, ali kaj? Seveda bomo, ne? Darko, kaj bomo jedali? Jaz sem od tega govorenja že kar mal švoh. Si, ne? Danes bomo pripravili taki en poseben, lokalno obarvan burger. Se pravi, prekmurski burger. V bistvu bi temu lahko rekel burger. Pa glede na to, da se nahajamo na Muri, je mürger. Darko, mürger! To je super ime, to bom patentiral. Boš pokazal, kako se naredi en mürgerček. Bom, samo še pred tem. Kaj pred tem? Kaj lahko pred tem, Darko? Pekel bomo mürger, kaj za božjo voljo lahko pred tem? Pred tem pa izdama dva hitra trika za boljše burgerje. Hitra trika? A kako hitra pa sta? A što želim? Prvič, dodatki za burger. Dosti krat se preveč ukvarjamo za samim mesom, pozabimo pa to, da so dodatki tisti, ki dajo največjo razliko. Pol pa dajamo noter samo neko majonezo pa kečap. O, prijatelj, čak, kaj pa narobe z majonezo pa s kečapom, pa preden odgovoriš, ne pozabi, da sta majoneza pa kečap najboljša prijatelja od pomfrija. Nič ni narobe, ampak za dodatki v burgeru lahko narežeš dosti več. Recimo, dobra omaka lahko poudari okus mesa. Danes bomo delali eno tako prekmursko kimči omako. Kislo, pikantno, ki bo pravo nasprotje samemu mesu. Kimči praviš, a? To se tudi sliši tako prekmursko. Kimči mürger. Če bi obstajal McDonald's fast food, bi bilo to sigurno na meniju. Ampak ja se strinjam, dodatki so pomembni. A gremo zdaj pečiti? In drugič, kaj drugič? Okej, kaj drugič? Drugič, za pečenost samega mesa. Darko, odkje imaš to plesko? Darko, si ti brez mene peku. A ti veš, da je to žar ekvivalent varanju, to je žaranje. Dosti krat se trudimo, da ima burger te lepe črte, ampak pravi okus dobimo iz celotne površine. Se pravi, čim večkrat obrnemo meso, tem bolj enakomerno zapečeno površino dobimo in s tem tudi okus. Se pravi, ne bo tako lep, bo pa dober. Tako kot Darko. Ne, prijatelj, hecam. Kaj boš tole plesko? Se jo ne rabiš več, a ne? Darko, a veš, da tudi tale tvoja pleskavica s črtam ni slaba? Veš, kaj sem razmišljal? Mi da sva v Prekmurju, a ne? A pa sva res v Prekmurju, ker Prekmurje je preko Mure. Mi da se pa nahajava na Muri. Kaj je pol to? Murje. Med tem cajtom, kaj Miha filozofira, bomo mi naredili prekmurski kimči. Se pravi, dodamo kislo repo. Darko, si vedel, da se eni repi v Prekmurju reče burgola? To je taka velika repa, taka kot tvoja glava. A ja, pa jaz ne filozofiram, ampak mudrivam. Dodamo še malo. Gorčice. Evo, to pa res ne vem, kako se reče po prekmursko. A veš, kaj je pri meni pri prekmurcih všeč? Kako so ponosni na ta svoj jezik? Takoj, ko se srečata dva prekmurca, začneta gučiti. Ko jaz srečam koga za plane na morju, se raj naredim, da sem nizozem. Sam zato, da se mi ni treba pogovarjati z njimi. A veš, kaj
ti ljudje za plane, mislim, ko oni enkrat začnejo govoriti, to je samo lapa, lapa, lapa in to govorijo, jih ne moreš ustaviti, samo govorijo, govorijo, govorijo. In dodamo malo ribje omake. Lahko stisnete, kjerokoli ribo imate prok, če pa nimate, pa lahko uporabite že kupljeno. Dodamo še par ščepcev pikantne suhe paprike in žličko hrena. Hren v kimči. Prijatelj, Slovenci bojo jokal, ker je tok pekoče, Korejci pa zato, ker zganjamo nasilje nad njihovo nacionalno kuhno. Tako da, uligam ja ne. To je, oprostite, po korejsko, sem 2 tedna hodil na tečaj, pa so me pa profesori odkrili. Dolga zgodba. A ti jo povem? Našo kimči omako še posolimo, popopramo in to je to. To je to! Pripravljeni smo na mrgr! Super, prijatelj, jaz sem res sestradan. Aj kaj za jesti? Se ni nad za jesti. Včasih so delavci na mlinih na rekah fejs dosti delali in zato so tudi pol radi fejs dobro pojedli. Zato smo se midva odločila, da bo v našem mrgr burgeru dvojna doza mesa. A vidiš, ime se je že parjel, enkratno. Drugače pa to totalno podpiram. Dvojno meso je zmeren dvakrat boljš, kaj nojno. Govedino bomo pekli v kosu, jelenovo meso pa smo zmleli in naredili pleskavice. A jelen je tudi tukaj? To mora biti pa kar ogrožena sorta v Prekmurju, ker si predstavljam, če se pojaviš z drugovi na tej ravnici v Lendavi, te v Murski takoj vidijo. Najprej popečemo file mignon ali končni del pljučne pečenke. Pljučna pečenka? V burgerju? Darko, zdaj pa vem, zakaj temu placu reče otok ljubezni. Pljučna. Filej bomo pustili 10 minut počivati, da se sokovi in miha umirijo. Med tem časom pa bomo spekli jelenove pleskavice in popekli slanino v rezinah. Pljučna, jelen pa slanina. Če bi imel samo 3 stvari, ki bi jih lahko vzel s sabo na samotni otok, to je to. Kruh, kimči, endivje, jelenčka, kos pljučne, sirček, pa slaninca, radiča. Darko, a obstaja boljša kombinacija kruha, mesa pa zelenave, kot tale burger? Sam poglej, v prtličju kruh, pa gor kimči, zeleno solato, pa jelen, pa potem pljučna s serčkom, pa slanina, pa gor radiček, pa kimči, pa v mansardi spet kruh. Ko boste ta burger delali doma, glejte, da boste imeli bliz kuhinske brisače, ki se vam bojo cline toh cedile, preden ga boste poskusili. Darko, se ga bova poskusila, a ne da ga bova poskusila, Darko, a ne da ga bova poskusila? Ne vem. In? To je vrstno bolo. To pa se živi na rezultatno sopizo. Kaj to spet nekaj pokrajsko? Darko, to je poezija med dvema kosema kruha. To je eksplozija mesta in omake. To je Prekmurje v malem. Že v daleč je dobro, od bliz je še lepš. To je... Vrstko vas ti si pare. Pulso mako želim. Pulso si mako. Pravi, da je na svetu toliko različnih vrst burgerjev, kukar je različnih žar mojstrov. Ampak vsak dober žar mojster za svoje delo potrebuje dober žar. In točno take žare delajo naši prijatelji pri Weberu. Legendarni Weber žar paket, ki vključuje tudi čisto nov Weber žar, lahko osvojite tako, da pravilno odgovorite na nagradno vprašanje spodaj v komentarjih. No, pa žrebat vas moramo. Ne, samo pamet, tu i srečo treba imeti. Nagradno vprašanje pa se glasi, kako se po prekmursko reče vrsti res velike repe. No, kako se reče? Se sem prej povedal, a me nisi poslušal? Mihi, jaz te nikoli ne poslušam.
Marko, me imaš celega v kadru. Mihec, ti si vedno cel v kadru. Mislim, a me loviš skupaj žarom pa muro v zadju pa vsem? Ja, to pa ne, Miha. Moraš stopiti kaj korak nazaj. Aha, a tako? Ja, malo še. A tako? Ja, malenko še, Miha. Ja, a tako? Tako je zdaj super. Na, Mihec, drži.